Nov teden, hello, nova interpelacija, hello. Kljub temu, da je SDS pred nekaj tedni interpeliral kar celo vlado, se je zdelo tu novo ministrice in sicer Anje Kopač Mrak, ministrice za delo, družino in socialne zadeve. To je že peta interpelacija v zadnjih mesecih in štiri od teh so letele na tri ministrice. Dvakrat so interpelirali Anjo Kopač Mrak, enkrat Milojko Kolar Celarc in enkrat Majo Makovec Brenčič. Zdaj, dve stvari. Dragi SDS, Janez, Ivan, Johan. A ti veš, da obstajajo lažji načini, da dobiš pozornost ženske? Twitter imaš že za to, to vemo, ampak... A si slišal že za Facebook? Tinder? SMS? Klinc, magar listek v nabiralnik. Ni treba, da dame interpeliraš in svoje pecanje vlečeš še ostale poslance. Tiske on mulc, k zaljubljam sošolko, pa jo za kitke vleče. Prej, ko spremeniš taktiko, prej ga boš namočil. In še druga stvar. Ček. Fuck joke številka ena. Ček. In še druga stvar. SDS več kot očitno ne mara žensk z dvema priimkoma. Kopač Mrak, Kolar Celarc, Makovec Brenčič. Hej, SDS, lahko še vseeno predlagam eno za interpelacijo, ki ni z vaših vrst. Ima tudi dva priimka, pa žal tudi sem dva koleščka v glav. Kar me iskreno čudi, ker taki ponovadi za vas delajo. Mateja Vraničar Erman, to je ženska, ki da sekto v finančni sektor. Slab joke, ček. Ustreza namreč vsem SDS kriterijem za interpelacijo. Ima dva priimka in ni za zaupati. Mateja, pazi se. In zakaj? Zakaj naj se pazi? Poglejmo si vredni rubriki Sekta v mestu, moja najljubša rubrika, by the way. Zdaj tako, člani sekte Zdrava atmosfera so hitro užaljeni in vsem novinarjem in reporterjem, ki v njih poročajo, odgovarjajo s posebnimi maili, napisanimi v čudnem, nerazumljem jeziku. Zdaj, ta pisma so napisana z otroško pisavo, in v posebnem jeziku. Poslušajte. Z odkritjem razbremenitve tako od tovornosti osebnosti kot težavnosti osebe sem z največjim veseljem od sreče, od radosti, moč v dajanju sebe in nejemanju sebi. Veličina verovanja... Pa kaka je to špraha? Kaubojska? Najmanj! Zdaj, člani društva trdijo, da gre za angelski jezik. Sveti jezik. Bere se kot hrvaščina drugač. In zdaj vas vprašam, od kdaj je hrvaščina sveti jezik? Jezik je še 20 let nazaj produciral besede, kot so zrakomlad, brzogriz in smečica. A ste vi normalni? Zdrava atmosfera prisega na Hrvaško? Na državo, ki je skup z Avstrijo, Italijo in Mađarsko leta nazaj skovala zaroto, zaradi katere Slovenija danes zgleda kot kura? Dobro, da se niso tako odločili, da nam meje vzamejo, da nam vzgledali kot tič. To bi se nam šele smejali. Zdrava atmosfera. Da ne ponavljam, da je naša ministrica članica. Ja, dajmo tega, prosim, ne pozabiti. Se pravi, da ko jo poslušamo, ona v bistvu govori nekaj čist drugega. Zaradi ugodnejše gospodarske slike ne bo iz tega naslova prišlo do dodatnega deficita, ker pa te izdatki ostanejo znotraj sektorja država, tudi višjih izdatkov na ravni sektorja država zaradi tega ne predvidevamo. Bo pa omogočeno zdravstveni blagajni, da nekaj več sredstev nameni za odpravo čakalnih dob. Resno, Cmerar, kaj tep špila v glavu, da daš na tak položaj kolabilno osebo? A veš on, ki vidiš mramorja, pa si misliš, okej, mramor, vsaj slabš ne more biti. No, to še ni vse. Zvedeli smo tudi, da člani Zdrave atmosfere vzklikajo svojemu mojstru, hvala ti naš učitelj, drago, da nas ne tepeš. Mislim, ne vem. Sam šla. Vzdušje v tem kultu res zveni zdravo, ne? Mislim, res si zasluži imeti zdrava atmosfera. Banda manijakov s steklenimi očmi, pa en bajsi, ki jih hoče namlatiti. Sam jih iz enega razloga, ne? Čeprav bi si mogoče zaslužil, ne vem.
Skrbi me, da imamo ljudi na položaju iz te sekte. A me upravičeno skrbi? Čeprav, ko jaz gledam to slonco, ne, by the way, se mi zdi, da je lahko sam, če so že to, če je to že angelski jezik, avtor, sam en pijan pa zadet angel. Hvala za ogled. Ne pozabi pa tudi na Ta teden z Juretom Godlerjem ob četrtkih ob 22.40 na Planetu. Hej, tujec! Polajkaj nas na Facebooku, posledi nas na Twitterju in naroči se na naš YouTube kanal.